Pregled v znanost. Torej, lepo pozdravljeni, dr. Luka Snoj. Lep pozdrav. Danes bi povzela okoliščine in seveda predvsem namen Katane. To je nova naprava v okviru eksperimentalnega reaktorja Triga na Brinju pri Ljubljani, torej od vašega odseka za reaktorsko fiziko na inštitutu Jožef Štefan. Gre za en velik tehnološki znanstveni napredek, s katerim boste preverjali, kaj se dogaja z aktivno reaktorsko vodo pri fuziji. Ne? V osnovi gre za neko dvojno vlogo za raziskave jedrskih reaktorjev in seveda to, kar se dogaja s tokamatom, torej ITER, a ne, ta dolgoletni projekt, kjer se obeta, da naj bi pač v prihodnosti dosegli zlivanje jeder, tako kot je na Soncu, ne, katerega prednost je, da ni neposrednega pa nevarnosti takega sevanja, čeprav pri tem procesu seveda obstaja faze sevalne. Kaj je pravzaprav pomen, namen in donesek, ki ste ga razvili, vi ste vodili, torej pripravo te naprave, koncipiranje katana. Ne? Katana je japonski meč, ne? Slavni japonski meč, ki reže med fuzijo in fizijo. Ja, hvala za tak lep in prijazen uvod. Torej, raziskave jedrske fuzije potekajo že dolgo časa in sedaj, ko se gradnja ITER-a počasi bliža koncu, se pojavljajo določeni izzivi. In eden od izzivov bo, ko bomo ta reaktor ITER gradili, bo voda hladilna, ki bo izpostavljena nevtronov, postala izjemno močno radioaktivna. Na srečo za zelo kratek čas. Razpadni čas tega je 7 sekund, to pomeni, da po eni minuti te radioaktivnosti praktično ne bo več mogoče zaznati. Ampak med samim obratovanjem bo pa radioaktivnost visoka tam. Visoka tako, da tam bo zelo otežkočen dostop tako ljudem, prav tako bodo tudi naprave, vsa elektronika, tudi supermagnetne tuljave, bodo mogli biti ščitene pred tem sevanjem. Trenutno samo računsko napovedujemo, kakšno bo to sevanje zaradi te aktivirane vode, ker eksperimentalnih podatkov imamo bore malo. In ti zračuni imajo zaradi našega nepoznavanja, ker take stvari prvič delamo v zgodovini človeštva, veliko negotovost. In če imamo veliko negotovost, pomeni, da moramo pri projektiranju ščitov imeti veliko varnostno rezervo, kar pa podraži projekt. In namen te naprave, ki jo bomo tukaj naredili na našem raziskovalnem reaktorju, je aktivirati vodo, seveda bistveno manj kot v fuzijskem reaktorju, ampak dovolj, da lahko študiramo njene lastnosti. In ta študij nam bo pomagal razumeti poglobljeno, kakšni pojavi se tam pojavljajo. In na ta način bomo zmanjšali računske negotovosti, z natančnejšimi izračuni bomo bolj sigurni v te rezultate v izračune in na ta način bomo lahko zmanjšali te varnostne rezerve in na ta način bojo fuzijski reaktori in bolj varni, ker bomo bolj razumeli, in pa cenejši, ker bojo varnostne rezerve posledično manjše zaradi večjega znanja. Zdaj, znanje pomen torej računskih simulacij, računalniških simulacij, fizikalnih, kemijskih, kemičnih procesov in tako naprej. Ampak tukaj se boste pravzaprav resno tudi do neke mere, do neke faze ukvarjali z prav eksperimentom, seveda na laboratorijski ravni, ne, ki ne bi potem rezultiral, kot ste že navedli, v krajših časih, v cenejše, skratka neke efikasnost, učinkovitost, a ne? Ja, torej, mi danes z računalniškimi simulacijami lahko simuliramo dan danes razne stvari, praktično vse se človek loti simulacije. Ampak če parafraziram slavnega fizika Richarda Feynmana, ki je rekel, ni važno, kako lepa je tvoja teorija, ni važno, kako je človek pameten, če eksperimenti ne potrjujejo tvoje teorije, je tvoja teorija za nič. In zato mi potrebujemo eksperimente, na katerih mi naše teorije lahko preverjamo in jih izboljšujemo. In to je ta glavna vloga naše raziskovalne naprave, tukaj Katana na reaktorju Triga, da bomo mi validirali simulacijske metode, ki so šele v razvoju. Kakšno je razmerje pravzaprav v delovanju rabi eksperimentalni med tem Triga reaktorjem, ki je sicer
Že dobrega pol stoletja, 66. leta, je bil postavljen. Tri ga so inicialke pač za treniranje, študij, eksperimente, torej raziskovanje, research, ne, in General Atomic, ta ameriška firma. Ne. No, ampak 91. ga je bil zelo torej, dopolnen, ne, praktično je nov, ne, razen goriva. Mogoče bi na osnovi teh treh osnovnih namenov samega reaktora eksperimentalnega, v katerem so se praktično vsi slovenski jedrski strokovnjaki v desetletjih od takrat, ne, izobraževali, prakticirali in dobivali osnovne izkušnje, ne, kar je seveda še danes. Ja, Triga je dejansko en tak zanimiv fenomen. Take reaktore so začeli graditi konec 60. let prejšnjega stoletja in zgradili so jih več kot 70 po celem svetu. In ja, glavni namen je bil šolanje, raziskave, produkcije izotopov na začetku. In dejansko so se v Jugoslaviji prve generacije inženirjev, strokovnjakov, ki so gradili jedrsko elektrarno, so se šolali na Trigi. Potem se je takrat v Jugoslaviji se ta reaktor na veliko uporabljal za produkcijo radioaktivnih izotopov, ki so se uporabljali tako v zdravstvene namene, več kot 100.000 enot radioaktivnega tehnecija smo takrat naredili, kot tudi za industrijsko rabo, za razne neporušne preiskave v industriji. Zraven smo seveda delali še razno razne raziskave, v tistem času so bile to predvsem raziskave z neutroni, z študijem snovi, študij okoljske znanosti so takrat zelo napredovale. Kasneje pa se je tekom razvoja znanosti, se tudi ta reaktor, ravno zaradi svoje preproste zasnove, se je bil sposoben prilagajati novim zahtevam znanosti. Tako smo potem začetek 90-ih, ko smo se osamosvojili v Sloveniji, smo praktično nehali proizvajati radioaktivne izotope. Sedaj proizvajamo samo še manjše količine za potrebe raziskav, ker smo se odprli na tako imenovani evropski prosti trg in tam ne moremo več konkurirati večjim reaktorjem. Smo pa odkrili druge niše dobili. Ne? Recimo, mi smo šli recimo na področje odpornosti komponent na sevanje, kjer že več kot 20 let tesno sodelujemo z velikim hadronskim trkalnikom v CERNu, odkoder se je raziskovalno sodelovanje razširilo na ves svet. Dan danes praktično iz vsega sveta, ko hočejo raziskovalci testirati odpornost njihove elektronike ali pa raznih komponent na neutronsko ali pa gama sevanje, pridejo k nam. Ne? To je že ena nova aplikacija. Še vedno tudi reaktor uporabljamo za validacijo računskih metod, s katerimi simuliramo fisijske reaktorje. To je aktivnost, ki je zelo v teku. Na področju izobraževanja in šolanja so aktivnosti izjemno velike, šolajo se praktično iz vseh slovenskih univerz. V zadnjem času, v zadnjih 10 letih pa prihajajo k nam tudi iz tujih univerz. Tako imamo študente tudi iz Amerike, iz MIT-a, iz Virginia Tech-a, iz Švedske, iz Velike Britanije, Italije in tako naprej. V zadnjem času, ko je pa razvoj fuzije napredoval, smo se pa tudi na Trigi začeli ozirati za sodobnimi trendi in gledali, kako bi lahko ta reaktor sodeloval pri razvoju novih generacij reaktorjev, to so pa fuzijski reaktori in tudi tukaj delamo na področju tako odpornosti kot pri nasevanje, kot tudi ta najnovejša naprava, ki bo študirala pojave, ki se pojavljajo v fuzijskih reaktorjih, to je radioaktivnost vode. Tako da reaktor se prilagaja spremembam v svetu in na to sem ponosen, da smo tako fleksibilni in da znamo ne samo slediti trendom, ampak jih tudi ustvarjamo. Kako ste pravzaprav prišli na idejo, da bi prav Katano, da ime ne mara dobila kasneje, ne? Ampak kako ste prišli na to idejo pravzaprav? No? Znotraj katerih premišljevanj in okvirov, recimo, fizike osnovnih delcev, to se pravi te teorije, ki se je potrdila dobro desetletje nazaj s potrditvijo Higgsovega bozona, čeprav zdaj se še nove malenkosti, ki so zelo pomembne, odkrivajo, kakšen je ta zakon, ne, oziroma ta fizika. Ja, ja. Zdaj, tukaj je bilo splet zanimivih naključij, bomo rekli. No. Jaz sem med letoma 2005 in 2009 sem tukaj delal doktorat na podlagi računskih metod, novih računskih metod za izračun sevalnih pol v reaktorju Triga. In vzporedno z mano je takrat kolega Matjaž Stepišnik,
ki je sedaj vodja službe za varstvo pred ionizirajočimi sevanji, delal magisteri na temo sevalnega polja okoli obratujočega reaktorja. In to sevalno polje prihaja iz več vrst. Eno iz samega reaktorja, iz samega procesa cepitve prihajajo žarki gama. Drug pomemben prispevek k sevalnemu polju med obratovanjem reaktorja je pa ta voda, ki se aktivira. To smo takrat rekli, aktivirana voda, to je nekaj, nekaj preprostega. Ne? In kasneje tekom njegovega magisterija se je izkazalo, da to le ni tako preprosto. On je že takrat pokazal s temi meritvami, da se to da meriti, da je proces zanimiv in da prispeva da ima relativno pomemben prispevek k dozi tudi pri običajnih fizijskih reaktorjih. In tekom njegovega magisterija sem jo z rezultati mojega doktorata sem pomagal pri izračunih in za čuda so se moji izračuni odlično ujemali z njegovimi meritvami. Ne? In to je bilo leta 2008-2009. Kasneje smo ta eksperiment iz njegovega magisterija uporabili kot izobraževalni eksperiment za študente in ga uporabljamo še danes, od takrat naprej. Ne. Potem se pa je leta 2016 sem bil na enem srečanju uporabnikov tokamakov, kjer smo razpravljali o novih izzivih, ki jih bo imel reaktor ITER. Takrat je ITER bil že zelo močno v gradni in tekom procesa licenciranja so se izkazovali bomo rekli, neki izzivi, ki jih je bilo treba nasloviti. In eden od izzivov je bil ta aktivirana voda, ki bo predstavlja glavni vir sevanja med samim obratovanjem reaktorja ITER. In takrat so raziskovalci, znanstveniki, inženiri tam se posvetovali, kaj narediti, kako to študirati, kdo to kaj pozna. In jaz se takrat spomnil, se to smo mi že delali, se to mi redno delamo, ne? In potem sem rekel, in potem sem bil na teh sestankih, sem že kar več vedel od povprečnega človeka na teh sestankih in potem so me začeli ljudje spraševati za mnenja in potem smo načeloma smo identificirali probleme in skupaj potem prišli na idejo, da sej tukaj bi pa lahko pri nas na reaktorju naredili en tak eksperiment, ki bi lahko naslovil ene od teh problemov in jih tudi rešil. Ne? Mm-hmm. Tako da je bil splet enih na ključi, tako kaj je v znanosti, če se sodeluješ, pogovarjaš, ne, načeloma gradiš na nekih spoznanjih in tudi tukaj smo gradili. To govorimo o spoznanjih, ki smo jih nabirali tekom zadnjih 16 let. Ne? Umenili ste že večkrat izraz, torej sintagmo, proces licenciranja. Zdaj, torej, nepoznavalec bi nemara rekel, da gre za pridobivanje ali pa saj približevanje pravnim pogojem, da neki zoom dobiš licenco, ne? Ampak predpostavljam, da ne gre prav za to ali pač. Ne, pač seveda ITER, ki bo zgrajen v Franciji, bo po francoski zakonodaji jedrska naprava. To je naprava, ki proizvaja radioaktivnost in ionizirajoče sevanje. In zato, da bomo dobili obratovalno dovoljenje za obratovanje ITER-a, mora ITER po enaki zakonodaji, kot gre do drugi jedrski objekti, to so raziskovalni jedrski reaktori in tudi jedrske elektrarne, konec koncev. Ne? Se pravi, da je povezano s temi pravnimi dotičnimi pogoji v Republiki Franciji? Ja, točno to. To se pravi, to so zahteve od francoskega jedrskega regulatorja, ki pravi, če boste vi želeli obratovati, morate dokazati, da bojo dozne obremenitve na prebivalce, na delavce, nižje od zakonsko določenih omejitev. In to je treba pokazati že še preden ti zgradiš reaktor, ne? In ker gre za nek unikaten reaktor, take naprave na svetu še ni bilo, so izzivi toliko večji, ker nimamo preprosto nobenih izkušenj, zanašamo se lahko le na dosedanje znanje in na neke simulacije, ki temelijo na dosedanjem znanju. Mogoče obnoviva neka čisto osnovna dejstva o fuziji, ne? To se pravi procesu, kjer se lažja jedra zlivajo v težja. Torej, ta tokamat, to ITER, ta projekt ITER, ne, ki obeta šele čez desetletja, da bo dejansko funkcioniral, tega pa seveda ne moramo 100% gotovo se trditi, a ne? Skratka, tukaj je polno detajlo, ne? In omenili ste seveda ionizirajoče sevanje znotraj te aktivne vode, ki se dogaja, ne? In pač to je eden od izzivov. A ne? Drugi največji, ali pa saj eden od naslednjih večjih izzivov pa je, da bi morali znotraj te naprave doseči temperaturo, če se ne motim, okrog 1 milijon stopinj Celzija.
ali celo več. 100 milijonov. 100 milijonov, še huje. Kar je seveda za tudi tistega, ki je fiziko v srednji šoli pozitivno izdelal, nepredstavljiva številka, ne? Ker speče nas že pri 70-80 stopinjah. Ja. Pa bi vas prosil, če bi mogoče to razložili malo to osnovo in še omenjeno ionizirajoče, torej kot vir ionizirajočega sevanja izven biološkega ščita med delovanjem tekomaka. Ne? Zdaj, ko sem jaz se pripravljal na ta pogovor z vami, mi ni bilo čisto jasno, kaj je biološki ščit. Ja, torej, pri fuziji želimo doseči, da bi se lahka jedra vodika zlivala med sabo. Ta jedra so pozitivno nabita in se med seboj odbijajo. Zato, da bi premagali to njihovo odbojno silo, moramo ta jedra nekako jim dati dovoljšno energijo. Podobno, kot če bi želeli vi žogo brcniti na vrh hriba. Se nekako hrib upira temu, da bi žogo gor dali, zato, če hočemo gravitacija, če hočemo gor brcniti, jo moramo zelo močno brcniti, oziroma dati visoko energijo, visoko kinetično energijo. In podobno je pri fuziji, če hočemo jedra zliti, da premagajo ta odbojni potencial, in moramo dati visoko kinetično energijo, visoko hitrost v tem mikroskopskem svetu jeder, pa visoka energija, visoka hitrost pomeni visoka temperatura. In to visoko temperaturo smo že na dosedanjih eksperimentih pokazali, da to lahko dosežemo. 100 milijonov stopinj. Ne bom rekel, da ni problem, ampak že rutinsko že dosegamo take temperature. Večji problem je to, takrat snov preide v stanje plazme, ki jo z roko ne moramo prijeti z nobenim materialom, ne zato držimo z magneti. In ko pa ta plazma interagira z magnetnim poljem, pa pride do zanimivih pojavov, vseh še ne razumemo popolnoma in je največji problem je to plazmo dolgo časa zadrževati. Zdaj, trenutno rekordni časi so nekaj minut. Če hočemo imeti pa elektrarno, bomo pa mogli te čase podaljšati na nekaj ur. Ne? In pri zlivanju pa se sprošča visoka količina energije v obliki sevanja. To so nevtroni, delci alfa, pa žarki gama. In vsi ti delci, če pridejo v človeka, pa v stik z kjerokoli kemikalijo, povzročajo noter ionizacijo, to pomeni, da se snov nabije in trgajo elektrone in tako naprej, recimo v človeških celicah iz vode, molekulo vodo razcepijo na vodik in kisik, ta dva tvorita vodikov peroksid, kar uničuje celico. Tako da je prevelika količina ionizirajočega sevanja za človeka škodljiva, zato človeka moramo ščititi pred tem in zato okrog naprav, ki oddaja ionizirajoče sevanje, postavimo beton ali svinec ali katerikoli drug težek material, ki to sevanje absorbira in prepreči, da bi prišlo ven v biosfero. In zato mu pravimo temu biološki ščit, ker ščiti živa bitja v okolici reaktorja pred sevanjem iz reaktorja. In to so standardni postopki, to poznamo, recimo na reaktorju Triga, zato uporabljamo beton in pa tudi vodo, navadno. Ampak vseeno, temperatura 100 milijonov stopinj Celzija je takšna, da se mi zdi, da bi stopila tudi železo beton, tudi več metrov debel. Kako dosežete izolacijo takšnih temperatur? Ja, se pravi, mi to visoko temperaturo dosežemo znotraj obročaste posode, ki je v vakumu. Tako da sredi te obročaste vakumske posode je 100 milijonov stopinj, že na robu pa je zaradi vakuma, ki je odličen izolator, se temperatura spusti na manj kot 10 stopinj Celzija, kar pa že določene zlitine že prenesejo. Aha, to so pa temperature tudi za letalske polete in skratka tovarniška, industrijska proizvodna in tako naprej. Ne? Ja. Dobro, toliko mogoče o teoriji nove naprave, ki ste jo odprli nedavno. Na tej otvoritvi so bili pač kar take, se reče v žargonu, velike žvine. Ne? To se pravi, prišel je programski direktor konzorcija Eurofusion, profesor Ambrogio Fazuli, vodja raziskav za obratovanje fuzijskega reaktorja ITER Xavier Litaudon, iz Francije nemara, a ne, tu je bila direktorca Agencije za raziskovanje in inovacije, tukajšnja Špela Stres iz vaša kolegica iz inštituta, bil je direktor inštituta dr. Zalar in seveda vi ste bili glavni, ki ste to predstavljali. Zdaj,
Bil je tu tudi predstavnik ministrstva, sekretar dr. Jure Gašparič. To je kar pomembna reč, jaz bi rekel, za to, da Republika Slovenija lahko funkcionira kot avtonomna država na področju takih zadev v znanosti. Ne? Sploh pa kar zadeva proizvoda energije, ki je pač vitalna za načrtovanje. Ne? Kako vi razumete pravzaprav optimalen razvoj energetske politike tu pri nas v Sloveniji? Mi danes 80% energije dobivamo iz fosilnih goriv. Odločili smo se, da bomo postali nizkoogljična družba, to pomeni, da smo se odpovedali tem 80% fosilnih gorivom, ki jih je treba nadomestiti z brezogljičnimi viri energije. To je eden največjih izzivov človeštva, sploh če želimo ohraniti današnji standard življenja, ki je relativno, zgodovinsko gledano, relativno visok. In jaz si želim, da bi ga ohranili. To je eden večjih izzivov in moje mnenje je, da bomo pri premagovanju tega izziva morali uporabiti vse vire, ki so na voljo. In da ne smemo si privoščiti, da nimamo niti opcije, da bi lahko katerega od virov izključevali. Tukaj govorimo o obnovljivih virih, kot so vetrna, sončna, geotermalna, plimska, hidroenergija, ki jih je potrebno izkoristiti, ampak ti viri so vsi vremensko odvisni. Naša družba želi imeti vire energije ne glede na vreme in tukaj, po mojem mnenju, brez jedrske energije kot stabilnega, vremensko neodvisnega, nizkoogličnega vira energije ne bo šlo, razen če želimo izjemno poslabšati naš standard ali pa našo konkurenčnost ali pa pomen naše družbe v svetu. Tako da jaz sem zagovornik, da uporabimo vse vire, ki so na voljo, pa še ko bomo te uporabili, bo ta prehod v nizkoogljično družbo zelo težaven in zelo drag. Mogoče pred koncem še našteva saj osnovno jedro ekipe, ki je razvijala Katano na eksperimentalnem reaktorju Triga tu blizu Ljubljane. Ja, se pravi, pod mojim koordinatorstvom, vodstvom, mentorstvom je tukaj delal Domen Kotnik, ki je v sklopu tega naredil doktorat. Tekom doktorata se je pridružil še mladi raziskovalec Julian Peric in v zadnjem letu tudi Domen Govekar, to so vsi trije doktorski študenti, ki so intenzivno delali tukaj. Potem pa seveda ne gre brez profesor dr. Igorja Lengarja, Vladimira Raduloviča, ki sta zelo dobro poznata Trigo in specifike, ter Saše Škof, naše sekretarke, ki je izjemno pomagala pri tem, da so stvari šle gladko skozi vse nabavne procese. Omeniti še treba tudi ekipo operaterjev z reaktorja Triga, ki so strokovno izjemno prispevali k temu, da smo lahko to napravo sploh naredili na reaktorju. Tukaj je bila seveda še ekipa službe za varstvo pred ionizirajočim sevanjem, ki je poskrbela, da je naprava varna stališča radiološke zaščite. Zelo velik prispevek so imele tudi delavnice IOS. To so ene redkih delavnic v Sloveniji, ki so sposobne delati najtežje, najzahtevnejše eksperimente, kjer tudi za jedrske eksperimente, kjer so standardi še toliko višji. Ob tem bi se spomnil še Franca Setnikarja, vodje delavnic, ki je leta 2022 žal preminul, ampak njegova iznajdljivost, njegov pogum, njegov optimizem je pomagal veliko pri reševanju raznih tehnoloških, inženirskih problemov. Dr. Luka Snoj, hvala za vsa ta pojasnila ob zagonu Katane tu na Brinju pri reaktorskem, torej pri eksperimentalnem reaktorju Triga in pred koncem še last but not least čestitke k prejemu lanskega priznanja mentor leta študentom. Ja, najlepša hvala. Take nagrade mi veliko pomenijo, sploh ker rad delam študenti in me veseli, da tudi študenti prepoznavajo, da rad delam z njimi in da se trudim, da bi to delo bilo čim uspešnejše. Tale pogovor pa sem pripravil Goran Tenze. Pogled v znanost.